Dobro jutro, dobro dan, dobro večer, karkoli vam ustreza, nam je prav. Danes bo sicer v spredju jutro, kajte izbrali smo najbolj simpatične reportaže mariborskih jutranjikov v tem letu. Začenjamo pa zgodbo o ljubezni med slovensko novinarko in bosanskim vojakom, ki se je zgodila med vojno v Sarajevu in se nadaljuje v Sloveniji. Novinarska distanca do vojne, ukolikor sploh lahko obstaja, se je pri Darji zmanjšala na minimum, ko jo je zadel ostrostrelec. Vsem sem potem povedala, da pa pač, ker sem Štajerka, trdoglava, ne? Mi tudi ostrostrelec ne more doživeti. No, v bistvu to okrevanje je trajalo nekaj časa v Ameriki, sem bila eno leto, se pravi od Sarajeva do Zagreba, Ljubljane, potem v kliniki Majo v Ameriki eno leto in potem sem se vrnila nazaj. Imela še kar neke zdravstvene probleme, pa mlada, nadebudna vse to premagovala. In se potem v bistvu že leta 95, konec leta 95, vračala nazaj v Sarajevo. Neka skrivnostna zveza pa se je začela tistega dne, ko je Almir od svojega poveljnika dobil posebno nalogo. Ona kad je ranjena, ja sam bio u urbanoj komandi, pošto goriva nije bilo u Sarajevu, komandant je naredio da neko odnese gorivo gore u bolnicu jer je neka novinarka ranjena. Ja sam tad pomislio kam je sad, jer sam taj put do bolnice je bio rizičan, a sad nekoj novinarki tamo da nosimo gorivo pored naših ranjenika. Osebno se takrat še nista srečala, Almir pa je kasneje ugotovil, kako pomembno vlogo imajo novinarji med vojno. Ta pa je po svoje zaznamovala oba. Meni se je čez nekaj časa potem zdelo, da se lažje pogovarjam z ljudmi, ki so pač živeli na teh območjih, ki se jim je to dogajalo, ker so imeli to intenzivnost, ki sem jo sama v bistvu kot dopisnica doživljala. Nekako sem njihova čustva najlažje nekako razumela in v želji, da je svet drugačen, se mi je zdelo, da moram biti tam. Takrat se še mi je zdelo, da lahko nekako svet spreminjaš. Zdaj se mi nekako malo manj zdi mogoče. No. Iz oči v oči sta se srečala šele leta 95, ko sta oba delala za tednik Svobodna Bosna. Almir jo je očaral svojo duhovitostjo. Lahko ja povedem neku skrivnost, ko sad ne. Darja ne zna. Evo, ekskluzivno. Ja sam odrastao u Sarajevu u jednom naselju koje je tako, hajmo reći, malo i radničko, malo i ovako, malo i onako, nije baš to elitno naselje, novo naselje. I mi smo imali jednog tamo koji je proputao svijet, a bio je malo mangupono, ne znam kako se to kaže kod nas. I onda smo imali edukaciju, recimo kako da se pristupamo kakvim djevojkama. I onda je on meni ispričao kako Slovenke, na šta Slovenke padaju, moraš pričati viceve, smijati. Ja stvari... E, a taj čovjek ono bi stvarno... Dobar biznis napravio sam. Mi u stvari imamo kurseve, mi smo imali kurseve, kako da uhvatimo. Imamo specijalno za Talijanke šta ide, za ne znam. To, ja sam imao sreću pa sam odrastao s tim čovjekom ono, i on je još uvijek živ u Sarajevu i ono, mogu mu se zahvaliti sad. Moramo mu se zahvaliti. U Sarajevu sta ostala, ker sta oba čutila potrebo, da pomagata temu mestu po svojih najboljših močeh. In po vojni je bilo lepo živeti tam. Bar ne padaju granate, mi smo bili sretni zbog toga, ne znam. I to je nama bilo kao da živimo u srednji Jorka, ono, najboljem naselju. Ono, kao da imaš sve, ne znam, kad smo dobili Coca-Cola ili banane, ili ono, da se otvorio prvi restoran, to je nama bilo kakvi, ne treba nam bolje. Tako da je ono, u principu tad je lijepo bilo živjeti u Sarajevu. Sarajevo dalo mogućnost, tada, stvarno. Ja sam pa začela dirati u bistvu v... v pisarni mislim, tega visokega predstavnika za Bosno in Hercegovino, ki se tudi v bistvu ukvarjala, se pravi, za na nek način obnovo Bosne in Hercegovine. Obstava je ta vojna implementacija Daytonskega sporazuma, pa civilna. Ne? Jaz sem bila ta civilna
Se pravi, tukaj smo pripravljali razne zakone. Jaz sem delala na področju medijev. Če bi lahko odmislila politiko, bi bilo življenje v Sarajevu še vedno lepo. Meni osebno je na nek način poraz to, da se je v Bosni vrnil ta nacionalizem. Ne? Kad je Val, naš sin, krenil v škol, on je došel, ne mislim da je bio drugi razred. I došao je meni kao, tata, šta sam ja? Da li sam ja musliman, Srbin ili Hrvat? Ja kažem, odakle ti to, sine? Jer mi smo, ono, šta znam, ono, nismo ga tako ga... Kaže, u školi se svi moramo predijeliti. Ja kontam, dijete sa 8 godina mora da zna šta je. Ja kažem, ti si pola Bosanac, pola Slovenac, ali ne znam šta si. To je bil tudi glavni razlog za selitev v Slovenijo, čeprav zdaj pogrešata družabno življenje in pristni stik med ljudmi, ki je bolj značilen za Bosno. Medtem pa se Almir počasi uči slovenščine in to tudi s pomočjo sosedov. Oni se trude samo da govore bosanski, verjetno da se uče oni tudi. A ja se trudim da govorim s njima slovenski, da se učim tudi ja. Pa smo se na koncu menili da se zmenimo, ja bi rad učio slovenski. Zdaj govorijo en teden bosansko, en teden slovensko. Koji je sad teden? Parni ili neparni? Zelo pomembno vlogo v njegovem življenju pa ima Rejli. Možda malo drugu teden. Prvo nisam dobar skroz na Reliju, a drugo i žena ne voli što vozi na Reliju. V pogovoru z njima smo dobili občutek, da sta rešitev za vse probleme smeh in ljubezen. Ja, ampak ko tega ne izgovoriš. Ko to je, ja. Pa kompromis. Ja. Kompromis su naj, po meni, sa te dve stvari ko si ti rekla najbitnije. I da je čovjek fleksibilan, i da je lijep, i da je zgodan. Kompromis pa je lahko magična beseda tudi za leto 2012 ali pa naredite vsaj umetniški vtis, tako kot naš novinar v družbi umetnostne drsavke. Pri tem pa še sekunde za vaše želje. V novem letu si želim prvo srečo, da bom imela zdravje, pa vse ostalo. Pa želim, da naša država postane pravna in socialna za vse. Zimski čas ni namenjen samo smučanju, ampak se lahko v tem času poslužujete tudi razno raznih vsebin ali pa aktivnosti na ledu. Zato, da smo na ledu lahko varni, pa je dobro, če znamo drseti, jaz ne znam, zato mi bo pri tem, pri osnovah v bistvu pomagala Anja. Anja, zdravo. Zdravo. Kaj moramo za začetek vedeti pri drsanju? Na kaj moramo biti pozorni? Kaj je dobro vedeti? Kaj je dobro znati? No, pač vredu je se prvo naučiti osnove, vredno ne vse na ledu, ustavljanje, pa da se znamo tudi pobrati, ko pademo. Se je težko naučiti drsati, po tvojem mnenju? No, tak osnove, čisto samo rekreativno drsati se ni tako težko za tekmovanje pa... Pa se za začetek ustavimo pri rekreativnem drsanju, ker moramo načeloma poznati samo dva elementa. Drsanje, torej poganjanje po ledu in ustavljanje. Če je pri poganjanju stvari jasna, se pri zaviranju marsikomu zatakne. Lahko primerjamo s smučanjem ali bolj z rolanjem? Ne, bolj s smučanjem. Bolj tak, da se nastavim. Aha, obračamo. Gremo še enkrat. Greva skupaj. Za kakršnokoli nadaljne učenje je nujno osvojiti ta dva elementa. Ne smemo pa pozabiti še na eno nezanemarljivo malenkost, ki se imenuje ravnotežje. Ko in če obvladate osnove, pa pride čas za like. Lahko poskusite z limonco naprej. To je en tak lik, ki se ga učijo tudi začetniki, otroci. Zakaj se imenuje limonca, ker je lahko kislo ali kaj potem? Ne. A ja, limono rišeš. Tako da bi žabico plaval. Limonca od Anje. In še moja.
kaj lažjega. Lahko poskusite z valčkovim korakom. Ah, valček sem plesal že kot mali, tako da. Ja, seveda valčkov korak. Na ledu. Na ledu. Valčko korak naprej, pa ga ni. Kaj pa samo valčko korak naprej? Jaz ne tako sem, to je to. Sem, ja, ampak brez obrata, ker mi obrat ne gre. Ga ni, ne? Kako ne gre? Aj, no. Se še spomnite, kaj je dejala Anja na začetku, da se je po padcu treba znati tudi pobrati. Je pa padec pomenil konec učenja drsalnih likov in tako se v nadaljevanju raje nismo lotevali najbolj zahtevnih prvin, kot so Axel, Riedberger, Lutz, Flip, Tolup in drugih. Zdravje in cele kosti so pač na prvem mestu. Sicer pa so umetnostno drsanje uvrstili v program olimpijskih iger že leta 1908, tekmujejo pa ženske in moški posamezno, pari ter plesni pari. Drsanje na odprtem se lahko v Mariboru udeležite in to brezplačno vse tja do 27. februarja. Če pa se želite s tem športom ukvarjati bolj zares in morda celo umetnostno drsati, pa se lahko včlanite v drsalni klub Maribor. Brez dvoma močan vtis pa je naredil veleposlanik Egipta v Sloveniji, ki je dobil nagrado za najboljšega tujega politika pri nas. Pa brez strahu, ne bomo govorili o politiki. Najprej ena manjša želja, potem pa njegov iskriv portret. Želim, da bi v parlamentu se spremenil zakon, za te, ko čakamo na penzijo, da ne dobimo 270 evrov, ker to premalo za preživeti. Je ponosen oče dveh sinov in lastnik majhnega živalskega vrta. Veliko bere, uživa v tečaji zumbe in brez not zaigra katerokoli skladbo. Obožuje slovenske gozdove, prazne ceste ter umirjenost in odkritost Slovencev. Vse to in še več je gospod Ahmed Faruk, prvi veleposlanik Egipta v Sloveniji, ki ga je pot v našo deželo prvi zanesla nekega poletnega popoldneva pred skoraj 4 leti. So my first impression when I arrived to airport was Sunday. Afternoon, and it was the end of August. So we drove from the airport. You know, there is a small narrow street before the highway, as if we were walking in a forest. So my expectation about the country, what I read of before coming, I met it. I met my expectation. And when we arrived to the hotel where we started, because we didn't have a residence at that time, my first impression, I opened the window from the room, as all we do, and my room was looking the pedestrian area in the center, and it was no cars. And believe or not, someone coming from Cairo, and before Cairo, my assignment was in Tokyo, and before in Rome, so all these capitals were full of traffic and cars all 24 hours. So to open the window and look up at this distant area, no cars at all and no even pedestrian. It was Sunday, because it was Sunday in August. It was a surprise. And after 5 minutes, I found out two Slovenian soldiers come by horses. So it was really very good impression that I moved from in 2007, in the new millennium, to the medieval time. So it was really good impression for me. Slovenija je prvo arabsko ambasado dobila šele s Farukovim prihodom. Ker je v našo deželo prišel s celotno družino, sta se žena potrudila, da je ozračje v njihovi rezidenci čim bolj sproščeno in predvsem spominja na dom. I'm married and I have two boys. They are here in the French school and they are enjoying. They are speaking Slovenian language very fluently, by the way. And we have a dog, we have birds, and we have fish.
In kaj ga je pri Slovencih najbolj očaralo? Here I enjoy to reach my appointments on time, even if I leave my office 5 minutes before. To have an appointment in Cairo, I have to plan for it. I have to plan and I have to leave my office at least 1 hour before. And that's a big difference, of course. Žena sta navdušena tudi nad lokacijo egiptovske ambasade, saj stoji ob vznožju Rožnika in nedaleč od Tivolija, ki sta po Farukovem mnenju krasna prostora za oddih in rekreacijo. Veliko časa pa ambasador preživi tudi v fitnesu. I attend very interesting classes. Really starting by body pump to body attack to body balance and Zumba, by the way. And you are the only man, I heard. Actually, me and the trainer, we are the only men there. And it's very interesting, you know, because if you find yourself among a lot of pretty women, so you have to make a double effort to show that you are young and you are you can complete the class till the end, despite that my heart was going to beating like crazy, but I'm trying to complete the class, and every 5 minutes I look to the clock. When it will gonna finish, because I have to rest. To pa ni edini konjiček, ki si ga egiptovski veleposlanik privošči za sprostitev po napornem delovnem dnevu. I play piano since I was a young boy and I like music very much. Unfortunately, I didn't study music, so I play by my ear. And really, I enjoy the moments when me and the instrument together. The piano instrument together. I can, let's say, diffuse my stress in the piano. So music is one of my hobbies. The second one, I read. And I remember when I was young, my father told me, read. Read anything, come in your hands. Za konec pa nam je gospod Faruk zaupal še na svet iz bogate zakladnice egipčanskih modrosti. We in Egypt, we say it's enjoy your life. It is very important to enjoy your life because life is too short and you have to enjoy it as much as you can. What it counts is not the days in your life, but the life in your days. And we took it as a big slogan in our soul. Življenje pa dan po dan izkoriščajo tudi ribiči. Kar predstavljajte si, kakšne burne misli jim divjajo po glavah v tistih urah čakanja na ulov. Aprila smo bili ob Framskem ribniku, saj so se borili za naslov ribiškega carja. Žal ujete ribe niso izpolnjevale želja. Kaj si želim za novo leto? Da bo družina zdrava, svoje moje najbližje, največ denarja, redno zaposlitev. To je to. Na vhodu ribnika so nas pozdravile skulpture amaterskega kiparja Antona Kolednika. Razlegali so se zvoki harmonike, v ozadju pa je 18 ribičev resno zrlo v vodo. Čakal jih je pokal, s katerim bi dokazali, da so ribiški carji, trnek pa so namakali v ribnik, ki je od lanskega decembra popolnoma samostojen. To je glih tak, kot da si v svoji hiši sam gospodar. Dokler tega nisi, se točno vej, da se kot podnajemnik, ne? In zato smo mi vsi veseli. Seveda pa to ne pomeni, da si ne želijo družbe ostalih društev, ravno nasprotno. Ob ribniku so namreč vsi prijatelji. Framski ima tudi svojega gospodarja, ki skrbi, da je ribnik čist, prijeten in dostopen. Včasih ga lahko zasačite tudi pri kuhanju. Zelo pomembno pa je, da so v vodi prave ribe. V ribnik smo jih dali vsako leto od 1000 do 1100 kil, tono in 100, ne? Damo noter vsako leto in v tem, kaj damo noter, so krapi ali amuro. Tako leto smo pač dali malo več amuro vsako leto. Drugače, noter je pa že ustaljeno, babuške, rdeče perke, rdeče oke, pa razne take stvari, pa smuči, pa vse tako da. Vse je pisano živalje noter. Ne. In kaj pravzaprav pomeni biti ribiški car? Pomeni, da tisti, kjer je zdaj na prvem srečanju, dobi največjo ribo
in potem se celo leto lahko hvali s tem, da je pač najboljši ribič. Slišali smo, da je gospod v zeleni kapi najboljši ribič, da ima vse možnosti, da postane potencialni car. Zdaj pa bomo preverili, ali ga kaj moti, če pride ženska v njegovo bližino. Gospod Branko? Ja, naj jo poslika. Prosim. Dobar dan, smo slišali, da ste en najboljših ribičev. Kako gre? To ni res. Kako ni res? Pa boljši so odbene. Jaz smo malo več sreče. Zakaj? Ja, rada me imajo. Ker? Ker ste v zeleno oblečeni. Ja, da je kamuflaža, da te ne navidi z ribnika vun. Kaj ste danes že ujeli? Ja, dobro sem. Kaj? Ja, dva krapa pa ena babuška. Dolžina? Ja, tako ne, 4 do 5 kil. Ste vrnili v ribnik? Ja. Ravno kaj prijema? Ja, mogoče pa bo. To bi bilo super. Opa! Ja, šla je. Ja, morda je moja prisotnost kriva, ker slišim, ne, ne, da poje žensk, ne, ne, nimate radi tukaj. Ne, a to pa ni res. To pa ni res. Ženske so dobro došle. Ker ribe so tudi ženski iz pola. Na kaj lovite? Kaj je to? To je hrana. Iz česa? Ja, to malo je tajgara, malo je prge, malo je drobtin, pa malo je moja mišunga, pa tak, ne. To so male skrivnosti veliki majstora se ima. Ja, ampak zdaj ste jih izdali. Ne, ne, ne. Zdaj samo še palico vzamemo, pa smo vas prihteli. Ja, 100 kedrom, ja. Kaj je najlepše pri vsem skupaj? Najlepše je to, da dobiš veliko ribo, potem pa nas pustiš na konce. Nazaj lepo imate. Naš naslednji korak je obisk nasprotnika prejšnjega ribiča. Pa je, da sta velika konkurenta, to bomo preverili. Zanimivo, ta gospod si piše kralj in bi rad bil car. Bomo videli, če mu bo uspelo. Dobar dan. Dobar dan. Kako? Vredo. Ste danes že kaj ujeli? Sem. Kaj? Dva krapa. Dva krapa. Ja. Velika? Mislim, da okoli 3 kile. 3 kile? Ja. Koliko je bil prejšnji, pozabila sem, bomo preverili. Mislim, da vaš konkurent ima malo težega. Kaj opazdaj? Ja, sem opazal. Ja, čakam na večjega. Kakšno je to čakanje? Vidim, da ne trpite. Ne, uživam. Zakaj je ribič, biti ribič uživanje? Sprostitev. Toga griba brez vode. Car je postal naš favorit v zelenem, s krapom težkim nekaj več kot 4,5 kg. Torej se ima pravico hvaliti do konca leta, bistvo ribištva pa ponovadi zveni takole. Me se zdi, da ko na novo narojen, ko prijem do vode, se mi zdi, da sem vso dušo spustim na pašo. Dokazali so nam, da so njihove duše zelo zadovoljne, zato na svet zazrite se tu in tam v ribnik, ni ribiško pretiravanje. Tu in tam pa se lahko zazrete tudi v oči kakšnega klošarja. Morda boste presenečeni nad zgodbo, ki jo skrivajo. Svojo je razkril klošar Gogi, ki je to že 22 let. To verjetno ni nekaj, kar bi si želeli. V prihajajočem letu si želim predvsem zdravje za mojo družino, v prvi vrsti hčerke moje Hane, punce Veline, pa mogoče malo še za mene in poslovnih uspehov. Dobar dan, kako ste? Ste? Ostanite lepi, smo nam rekli. Je to šok, ko postaneš, ko se v bistvu zaveš, ko si priznaš, da si brezdomec, klošar? Prvi del je v tem, da na začetku doben tega ne prizna. Ker naprimer tisti, ko se zgražajo, naprimer, ko hodijo mimo nas, razumeš, pa pol naenkrat padne na tisto rang črto, po navadi gre prvo same, skrivač. Ne? To so skrivači. Ja. Tako sem jaz bil na začetku, iščeš informacije. Ne? Ja, pa si 2 dni z njimi, pa bureke prodajaš, pa lažeš, pa nakladaš, to da se pitali. Ne, kak si ti veliki privatnik, samo da nisi ono. Ja, to pa gre za sebe. Ali pa ostaneš med njimi.
klošari niso nori, nori ljudi. Vsi so dali nekaj življenja, dobeden se ni klošar rodil. Mogoče sem smatral se, da sem preveč inteligentni takrat. Ja. Zdaj boš ti meni, če imaš 40 let delovne dobe, pa si majster, pa ne znaš do 3 štet, nego samo veš, kak se žlebi delajo. Ja se to naučim v mesecu dni. Samo po me pusti na miri, da mi nekaj zadelati, pa da jaz to svoje naredim. Tak je to bilo. Sam tega ni, še dan danes ni. Ne. Ker tisti, to je isto kot vojski. Kak je uniforma, on ima, pa ne zna do 2 štet, pa bo tebe komandiral. Ajme, fok, politika rešena. Jaz pa termasto bite živel v osnovni šoli. Kaj danes počnete za to, da si lahko kupite cigarete, pijačo, plačate sobo? Večji del so v moji dnevni sobi, tukaj zdaj sedimo za pufom. Ja, drugače pa se prišel nas, prodaja Kralje ulice. Ja, pa socialko kaj dobim, ker imam osterosporozo, to z leti pride. Bolezen nas, vse to te. Kaj si, ko se enkrat na cesti, ko daš oko skozi, te začne prvo bolezen, pa kak je. Koliko na mesec zaslužite s temi Kralji ulice? V bistvu, s tako imenovano prodajo. Nič. Da se jim malo zasmili. Ja, zaslužim, da preživim. Zaslužite bolje kot nekdo, ki dela za minimalno plačo? Torej, to nekje 500-450 evrov? To nekaj. Ja, okrog 700. Samo vsaki dan po cele dneve. Ne? Po cele dneve delati butla iz sebe. Ne? Ali pa iti neko strešno kleparijo, cel dan delati, če bi bil sposoben, da me ne zdaj bi se šel dan danes delo rajši, ko pa to prodala. Ja, ker si na udaru, ne. Ja, zdaj pa jezik znam sukati. Ja, kaj pa? Paš te prodam, zaslužim, pač. Po zmogljivosti, kras ne rabim. Dajo Mariborčani izključno samo po 1 evro ali dobite tudi kakšen evro še zraven na pitnine? Rekord imam za en izvod 60 evrov. Ja, mene je skoraj kap. Ja, jaz sem prvo mislil, da je dečko prišel 3 po 20, ki mi drži, da je dečko prišel menjati za drobiž. Sego nijem toliko drobiža, je rekel, ni. Je rekel, to dam tebi, ti pa mi daj en izvod, pa je šel. Po spravo sem tisti dan, pa zašel kudimu, nisem mogel sej prišel. Kaj si s tem denarjem, ki ga zaslužite čez cel mesec in pa socialno podporo, privoščite? Plačam si stanovanje, pa na zdravje. Koliko spijete? Auč, pekoča. Ja, vjutro štartam, zdaj mi je 3.05 trava, ricam. Za pogon, ja. Kava pa pomoti, tako pač mora biti polje. Popa čez dan, tu na prodajnem mestu, okrog 10 do 15 piva, za zaključek 2 litra vina, pa je to to. Brez hrane, hrane ne štejem. Ste kdaj razmišljali, da bi se šli odvajati od alkohola? Sem bil enkrat. In? Šel sem samo pogledal, kako je. In? Se mi ne dopada. Ja, res ne, jaz odkrito povem. Gledajte zdaj, če pa je res. Jaz sem vsako jutro jezen, ker sem življenje tak in tak zajebo. Sam sebe špegli. Zato štartam že, ko z alkoholom je to neke vrste tableta, ki se to umiri, pa je to to. Kje se vidite, tak ne vem, čez enih 10 let? Mislite kaj na prihodnost? Kak je posle, če boste pojma, še naprej toliko pili? Pojma nijam čez 10 let. Pojma nijam vidim, kim jutri. Ne, razmišljam tako daleč. Enostavno ne. Ja. Sem enih parkrat v tokom življenja planiral, pa se mi je zrušilo, pa sem pol 6 mesecev meditiral, zakaj sem spod planiral. Vam vok povejam, se spod ne planiram. Ja živim z nas, ne. Dobro se jedno res, prenaš se smrt naravni, pa jo. Mi se nekaj dosti sekiramo, če kjeri mrtvi. Samo ok, bo spili liter vina v oferti, živo teče dalje. Ja, dobesedno tako. Tak je v naši krogi, pa je kak je. Na zadnje smo pokopali, ko je bil direktor Stani 200. Zadnja leta je bil klošar, samotar. To je najhujša oblika klošarjenja. Sam za sebe se je držal. Na socialne je imel tisto porihtano, da smo mu še tu v gostilni, da smo plačevali od socialke, da lahko hodil jesti. Zdaj pokojim že leto pa pol. On je bil vedno sam. Halda. On je padal z tistega položaja na pakos. Kaj pa, se nisem zadovoljen niti po pomoti s takim življenjem. Tebi se zvago. Ja, ja bi rekel, kako se zdaj lepo srečno, pa ne vem, kje vse. Ja, nisem. Prvo uro, že vsi, ki me poznajo, me čisto na meri postijo. Konči. Ja, da jaz to pošlihta, to te kovlice. Lepo nazaj, te pač, ajde. Dan je novi. Živi se dalje, ne?
In zdaj posebnost. 25. maj ni samo spomin na dan mladosti, ampak tudi največji intergalaktični praznik imenovan Dan brisače. Resno mislimo in to bomo tudi dokazali. Takoj po naslednji želji. Za novo leto si želim nov računalnik, pa da bi nekdo odplačal kredit namesto mene. To bi bilo super. Ali ste vedeli, da je eden najkoristnejših izumov v vsem vesolju brisača? Z njo se lahko ovijete, da vas greje. Na njo se lahko uležete in si privoščite krepčilen spanec. Lahko se uporabi kot orožje v boju za preživetje ali kot zadnja rešitev, ko vam ni več pomoči. Lahko jo uporabite za krinko ali pa se prelevite v prebivalca iz čudnih koncev galaksije. Včasih pa nam brisača pomaga, da smo tudi nekoliko bolj spodobni. Ali pa tudi ne. Vse to in še več o uporabnih in psiholoških vrednostih brisač lahko izvemo iz najbolj znane trilogije v petih delih legendarnega štoparskega vodnika po galaksiji. Gre za znanstveno-fantastični roman, ki si ga je pred dobrimi 30 leti zamislil angleški pisatelj in dramatik Douglas Adams. Za mnoge je roman postal kar novodobna biblija, ki se začne tam, kjer se stara konča, s koncem sveta. Zgodba pa se začne že nekaj minut prej, kje druge kot v lokalni gostilni na pivu. Torej, danes smo se zbrali tukaj na pivu s prav posebnim namenom. Imamo tudi brisače. Zakaj smo pa tukaj? Ja, čisto preprosto v skladu z Fordom Prefektom in pa Arturjem Dentom v tem stilu popijemo še zadnje pivo in štopamo v neskončno vesolje. Adam si imel neke vrste prebujno domišljivo za njegove čase in že v tistem času je špekuliral o internetu. Štoparski vodnik po galaksiji se je dejansko zgodil 20-30 let za njegovo prvotno idejo. Računalništvo se je zadnjih 10 let, odkar je nažalost Adam Sumer, zelo razvilo in za pojavom teh modernih handheld naprav se je dejansko uresničila njegova vizionarska ideja o štoparskem vodniku, ki ga nekdo prinaša sabo, ki ima vse informacije, ker lahko istočasno informacije dodaja, tudi slikovne, video, vse to. In dejansko smo danes v času, kjer je štoparski vodnik po galaksiji možen. Ena izmed zelo pomembnih stvari v štoparskem vodniku po galaksiji je tudi brisača. Zakaj pa mislite, da je brisača tako pomembna? Brisača čisto po moje kot ena taka stvar, ki jo vsak dan uporabljamo in v samem vesolju se jo da, kot je povedal Adams, uporabiti na tisoče različnih načinov, od tega, da se zavijemo v njo in nas ne zebe, do tega, da če imamo brisače ob sebi, v bistvu že pomeni, da smo zelo dobro opravili svoje delo, ne da smo ohranili tak predmet ob sebi. Ne? Pravijo, da se je Adamsu ideja, da bi napisal knjigo, utrnila kar pri naših severnih sosedih. Nekega dne je že nekoliko v Rožicah počival na enem izmed avstrijskih travnikov in prišel na idejo. Kaj pa, če bi napisal štoparski vodnik po galaksiji? Douglas pa ni bil le pisatelj, ampak se ukvarjal še z marsičem. Kaj recimo te je najbolj fasciniralo? Sigurno to, da je bil eden izmed članov, v bistvu Monty Pythonov, ampak ne tisti izmed pravih članov, jim je pa gotovo pomagal pri delu, sploh pri zadnjih zadevah. Ukvarjal se je tudi veliko z računalništvom, z informiranjem ljudi. Ja, ampak ne smemo pa pozabiti, da je bil predvsem velik ljubitelj piva. Ja, to pa res. Znane so zgodbe iz knjige Michaela Pellina, kako jih je vozil po avtocesti v nasprotno smer, ne da bi kdo od njih sploh vedel za to, zato ker so preč popivali. Kaj pa mislite, zakaj je štoparski vodnik po galaksiji postavil takšno uspešnico? Kaj je njegova skrivnost? Ja, Adam sam je bil zelo presenečen na tem. Terry Jones je pisal v enem dobrem članku o tem, kako je priletel na eno izmed zadnjih vaj Monty Pythona povsem brez sape in malce okajen in trdil, da je zunaj 500 ljudi, ki hočejo avtograme po prvih teh predvajanjih radijske igre na BBC-u. Skratka, Adam se za moje pojme ponese to na naslednji nivo in ljudje so enostavno to začutili.
Če torej slučajno danes srečate koga, ki se po svetu sprehaja z brisačo okoli vratu, se ga nikar ne ustrašite. Ker nikoli ne veste, kdaj brisača pride prav, se vselej spomnite osnovnega pravila intergalaktičnega štopanja. Samo brez panike. Brez panike in z veliko optimizma pa se lahko podate tudi v objem narave, konkretno v Plotniški Vintgar. Če boste šli poleti, lahko sabo vzamete tudi brisačo in si zaželite, da se dan nikoli ne bi končal. Kaj se jaz želim za novo leto, si želim, da bi bil zdrav in da bi dosegal cilje, ki sem si jih zastavil. Ko prispete v simpatični podpohorski kraj Plotnica, si je najprej dobro ogledati zemljevid bioregije od Bohorja do Pohorja, kjer boste našli tudi Vintgar, v njem pa učno pot z zanimivimi informacijami. Vintgar so skupnimi močmi uredili pred dobrim letom, idejo za to pa je dal Sebastian Lipar, ki ga morda prepoznate z oddaje Na vrtu, to da tokrat smo ga zvlekli z vrta, kaj ti obljubil je, da nam razkaže Vintgar. Sebastian, kaj lahko pričakujemo? Tako, Vintgar je že samo ime pove, če ga prevedemo v slovenščino soteska, skozi katero v tem primeru teče potok Plotnica. Na poti bomo srečali kar nekaj ostankov mlinov, žag in pa seveda kar nekaj lepih slapov in pa tolmunov. Prva postojanka, večstoletni Anin gaber zvestobe. Ja, to je drevo, ki se ocenjuje, starost tega drevesa se ocenjuje nekje na 250 do 300 let. Kot vidiva je dejansko zelo razvejano, razgibano. Morda samo ime, ki ga je dalo turistično društvo, res zvesto stoji na tem mestu že ves ta čas. Ali pa so hoteli pohodnike opozoriti naj bojo zvesti, ne? Morda tudi to. Že komu? Tako je. Tukaj pa se skrivata kar dve skrivnosti, ena je Trimun, ena pa skala z imenom Povodnikova noga. Tako je, tukaj je eden od zanimivih tolmunov, globok je nekje 3 metre, v poletnih mesecih je prav dobra osvežitev. Moram pa reči, da je ta del Vintgarja po mikroklimi kar nekje 7 stopinj hladnejši od doline, kjer smo začela najno pot v Plotnici. Kar je poleti zelo dobrodošlo, ampak lahko poveva tudi, da je Vintgar pravzaprav primeren v vseh letnih časih, da ga obiščemo. Tako je. Ravno tako je po zimi zanimiv, ravno zaradi manjših izvirov, ki tečejo preko skal in ko to zamrzne, moram reči, da je tudi ta zimska scena te pokrajine zelo dobra. Čeprav na tabli piše, da je to ribiški raj, bi lahko rekli, da je še vse kaj drugega. Je to najlepši del Vintgarja? To je eden res izmed lepših delov Vintgarja, zanimiv pa tudi zaradi žage, ki jo vidiva tam zadaj. Na samem potoku Plotnica je bilo včasih skoraj 40 mlinov in žag. Zdaj so pač žal ti ostanki samo še priča temu živemu dogajanju spravila lesa in pa seveda mletja pšenice v moko in ostalih žitaric. So pa zato našle ribe svoj prostor tukaj, ker ta ribiški raj ni tokrat samo izmišljeno ime, da bi pritegnilo pohodnika, ampak dejansko so tukaj. Tukaj vidiva, da v tem potoku živi postrv. Postrv je zelo velik indikator čiste vode, tako da v tem primeru lahko poveva, da je tu voda še zelo čista, kajti više od Vintgarja sta le še dve naselje, torej Cezlak in pa Lokanja. Še eno posebnost morava omeniti. Z geološkega stališča je ta kraj zelo poseben. Zakaj? Tako, na tem kraju se, če zdaj premerjeva nekje na zemljevidu radijus 3 km, stikajo tri čisto različne kamenine, torej kamenine različnega nastanka, kar pomeni granit oziroma tonalit, ki je magmatskega nastanka. Malo dlje od nas je Brinjeva gora, kjer je apnenec, ostanek Panonskega morja, ki je zopet čisto drugega nastanka in pa seveda Škril, ki je med temi kameninami nekako najmlajša in se tudi koristno vse tri kamenine dejansko uporabljajo pri gradnji hiš, dovozov in tako dalje.
Z neke domišljije pa v Vinkarju lahko najdete tudi želvo. Sebastian, kdo je odkril? Kdo je krivec? To želvo sem odkril čisto po naključju, ko sem pač parkrat prihajal sem v to sotesko, gledal in ker pač znam opazovati verjetno kamenine in naravo, se je pred menoj pokazala pač ta silhueta te želve. Poudariti morava, da se želva smeji. Tako je. Glede na to, da si že 18 let v teh krajih, bi te prosila, da za konec naše gledalce povabiš v ta del Slovenije v narečju, ki temu delu pripada. Prosim. Torej, to je južno-pohorsko narečje in domačini tu bi vas povabili. Vsi ljudje, dobre vole, prdite v noš Leib Vintgar. It's very nice. Very nice place. Tako pa se je Sebastianom strinjal tudi turist iz Nizozemske, ki je Vintgar odkril na zemljevidu. Lepote Slovenije torej ni težko najti. Lepoto besed ovitih v note pa smo spet občudovali na festivalu Narečnih popevk, jutranike pa je tokrat bolj zanimalo zaodrje. Domnevam, da ga želite spoznati tudi vi. Dosti zdravja, dosti sreče. Pa da bo tako leto, lepo leto ko letos. Več pa skoraj ne pričakujemo. Takole sliko in zvokom se nahajamo tukaj za Slovenskim narodnim gledališčem. Maribor, že čez približno pol ure se bo začel festival Narečnih popevk 2011. Tam za odrjo pa vidite tudi vse ves tehnični suport, ki se že dva dni neumorno trudi in dela, pa stopimo bližje do kakšnega ali kakšne. In vprašamo v bistvu, kaj sploh počnejo. In tukaj je že Bernarda. Bernarda, pozdravljeni. Zgovornost pač ni njena vrlina. Vse pred kamero. Raje se drži reka, manj govori in več delaj. Na tem odru se bo danes vrstilo 12 prečudovitih narečnih melodij za neposredni prenos in pa aplavz pa bo poskrbela dvorana in kamere. Niste edini, ki se sprašujete, kje sem, še vedno sem v Slovenskem narodnem gledališču in iščem balkon. Pa smo našli balkon, sicer so tu luči. V kinu, verjetno ste že bili kdaj, ne? Ste izvedli en trik? Paste. Ja, ja. Pa gremo. In že 42. festival narečnih popevk se je s tem iskrenim aplavzom in melodijo tudi začel. Predstavilo se je 12 lepih narečnih melodij. Vsem se pridemo ponavadi relaksirati. To je soba, kjer so vse informacije. Kdo je najbolj naporni? Trenutno ti. Ne, kdo je od glasbenikov najbolj naporni, Saša? Pajdaši. Pajdaši so res najbolj. Ja? Ja. Kaj pa? Kaj pa? On. On najbolj. Res? On najbolj, res. Zakaj pa? Ne vem, ma znam povedati. Svom besedi šta je si, svom maj yes, 8-0. Odštevamo. Moja ljuba ne bogata, meni zlato ne tebe. Tukaj, v tej kabini, pa verjetno najpomembnejši človek tega festivala, on skrbi v bistvu, da imate doma sliko. Boris, gre vse. Kaj si za mene najdu gre, ja. Zaenkrat gre, ja. Na počitnicah gledamo pravi program, to je iz Dubaja nekaj. Z Dubaja, ja, vidiš, ne, kaj živo javljanje z Dubaja, ni to hec. Ja, pa se vem, da si že noc, sam če mi je tako vroče kot pes. Trdo delo, trdo. 4, 3, 2, 1. Super, pa 2. Zadnji nastopajoči. Zadnji, huu! Še malo pa bo. Med telefonskim glasovanjem in posvetom strokovne žirije pa smo lahko prisluhnili izjemno bogatemu repertoarju vodje orkestra Lojzetu Krančanu in njegovi ženi Romani. Sicer pa je potrebno povedati, da smo lahko, seveda privilegiran del ekipe, rezultate glasovanja spremljali v živo.
Malinovec. Na to pa je prišel najbolj napet del večera. Razglasitev zmagovalcev. Tisti, po katerih se bomo spomnili letošnjega festivala naričnih melodij, pa so tako ali tako že stari znanci tega festivala. Vsako leto znova moramo vzeti intervju od vas. Kje je recept za tak uspeh? No, bilo je prejšnje leto z pesmijo v ribniškem narečju na Spumlad istega avtorja Žiga Bižala in pa sedaj torej za mojo Izolo nekoliko bolj morsko obarvano, morda bi bolj sodila na kakšen melodije morja in sonca, ampak nažalost tega festivala ni. Ampak zgleda, da je Slovencem tudi ta morska obarvana pesem bila všeč. In sem pa rad, da še vedno ta glasba, ki se igra v živo gospoda Krajnčana, Big Band RTV Slovenije, da še obstaja, bi rekel, tako, kot so ga nekoč preigravali, Glenn Miller in podobni, da še vedno v istem stilu. Jaz bi pa priporočil še vsem tistim, ki gledajo in poslušajo na rečnem opevku, da naj poslušajo še 100 let naprej. Živelo Maribor! Festival na rečnih popevk 2011 je konec. Zdaj vemo, kdo je zmagal. To so bili Prifarski muzikanti in Halgato band. Band, vemo tudi to, da so najbolj problematični pajdaši in najbolj zvezdniške zapeljivke. To pa je tudi vse iz 41. festivala. Se vidimo drugo leto na 50. obletnici. Srečno, še prej pa. V novem letu se lahko na primer odločite, da ne boste več bežali pred knjigami. Ravno nasprotno, lahko jih poiščete ali celo komu podarite, ker ne grizejo in ker prinašajo svet. Predstavljamo projekt Knjigobežnice. Želim si zdravja, pa drugo bo pa samo prišlo. Lahko jih pustimo kjerkoli. Na vlaku, v telefonski govorilnici, v cvetličnem koritu, na avtobusni postaji ali pa kar na najbližjem poštnem nabiralniku. Gre namreč za knjige, ki iščejo tiste, ki bi jih z veseljem prebrali in nato znova poslali v svet. Imenujejo se knjigobežnice. Knjigobežnice so v bistvu en tako gibanje, ki je nastalo okrog neke Facebook skupine Knjigobežnice. Pravzaprav je ratala, vse cela ideja se je razvila na Twitterju. En večer sem malo razmišljala, kaj nam manjka in sem rekla, nače sem naredila skupino, kjer si bojo ljudje izmenjevali knjige za izmenjavo knjig. In smo nekako skupaj prišli do imena in 1, 2, 3 je bilo to narejeno. No. Osnovna ideja knjigobežnic je namreč širjenje dobre literature na zanimiv in nekoliko drugačen način. Ti si izbereš doma knjigo, ki bi jo rad delil z ljudmi, jo poiščeš neko zanimivo lokacijo, jo knjigo tam pustiš, jo slikaš in napišeš sporočilce najditelju, da naj tudi on najdeno knjigo slika in jo objavi v Facebook skupini Knjigobežnice. To vrstna izmenjava knjig je v svetu že precej razširjena. V Sloveniji pa skupina deluje šele od septembra. Kljub temu je v dobrem mesecu zbrala že veliko navdušenih knjigobežnikov. Ideja se mi zdi super, predvsem zato, ker so knjige v Sloveniji drage in se ta način, se mi zdi, da se bo ta način precej obnesel, ker bojo knjige šle v obtok, bojo za ston. Jaz mislim, da je zelo v redu, da nasploh knjige krožijo. Če recimo komu bila določena knjiga všeč, da se potem da ljudem naprej, da potem tisti naslednji človek prebere in potem spet gre dalje. Jaz
Jaz verjamem, da v bistvu ti, ko bereš neko knjigo, je pomembna vsebina knjige, pa zgodba, da to ostane s tabo. Knjiga sama kot knjiga je predmet, je nekaj, kar ne bi krožilo, oziroma nekaj, kar ne bi človek doma kopičil. Zdi se mi tudi, da take dobre občutke je treba deliti z drugimi, tako da to je taka zelo enostavna način, da pač postiš nekje in nekemu neznancu polepšaš dan oziroma pač teden, ko bo to bral. Ima že morda idejo za kakšen zanimiv kraj, kjer bi lahko človek pustil knjigo sedaj v jesenskem času? Mogoče kje v gozdu med kostanji. Načeloma jo lahko pustiš kjerkoli, je pa seveda šteje domiselnost, šteje lokacija, šteje knjiga, šteje kako knjiga paše k lokaciji. Bi lahko knjigo Bežnice spodbudile Slovence k branju? Jaz mislim, da če bo nekdo knjigo našel, kjer bo nastavljena, da bo jo z veseljem prebral. Zdi se mi, da Slovenci kar dosti beremo, čeprav mogoče med mladimi to ni več tako priljubljeno zaradi računalnika, interneta, televizije. Če tudi vi želite katero izmed knjig poslati v svet, jo opremite s poročilcem in pustite na kraju, kjer jo bo lahko našel nekdo, ki si to zares želi. Tudi mariborski jutraniki smo se odločili eno izmed knjigobežnic poslati v svet. Čaka vas na otoku sredi največje Štajerske reke od tega trenutka. Jutranji izbor je končan, verjamemo, da vam ni bilo dolgčas, za konec pa vam podarjamo pesem avtorice in pevke Bilbi, ki je promocijo svojega prvega videospota Hvala za vijolice tudi doživela v jutru. Do danes vijolice ne bodo cvetele, lahko pa se skupaj z njo sprašujete, kaj pa ti? Srečno! Želim si veliko časa za svoje najdražje. Vanila ni.